V Lekarniški zbornici Slovenije in Slovenskem farmacevtskem društvu poudarjajo, da se jetrom premalo posvečamo. V njih potekajo številni procesi, pomembna je za metabolizem beljakovin, ogljikovih hidratov, maščob. Potem tukaj se presnavljajo vse snovi, vključno z zdravilnimi učinkovinami. Jetra načeloma ne bolijo, zato lahko spregledamo bolezni. Tudi z tega vidika je ključna skrb za zdrav življenjski slog. Vse, kar vnašamo v svoje telo, gre namreč skozi jetra. Malo prehrani je tudi treba merkati, ne? Kaj ješ. Alkoholjo pa se bolj treba ugibati, bolj malo. Ne skrbim, ker imam še drugih stvari toliko, da ko za teste skrbim, je istočasno tudi za jetra. Fino skrbim, kako? Fino. S prehrano, ker fino gledam, kaj pojem. Marsikdo v želji, da bi jetra ohranil čim bolj zdrava, jemlje različne izdelke. A pri izbiri je treba biti zelo previden, enako pri jemanju zdravil. Zdravila načeloma niso nevarna za jetra. Nekaj sicer je tudi takih, ki vplivajo na njihovo funkcijo. Bolj pomembno je z tega vidika, da zdravila učinkujejo drugo na drugega in to se dejansko dogaja ravno v jetrih. O zdravju jeter je sicer v lekarnah ali v e-obliki na voljo tudi brezplačna knjižica.